gumnojedli, ker stanujemo v okolici Londona in ker se pišemo Smith. Ja, premjera je za no, zato ker smo delali alternacijo sluškinje, prej smo imeli ne 5 predstav, ampak sitra z drugo sluškinjo, ona je zdaj nekam šla, zdaj pa Tanja vskočila. In v bistvu je nekaj vrste premjera bila to. Ona je, ker je zmer drugač, ona je vsakič je drugač, sploh če poje druga oseba pride. Drugač pa mi uživamo, predvsem samo uživamo in to je tudi point. Že ves dan nisva nič jedla! Ni prav, da ste šli iz hiše! Zdaj ste mi sami dovolili. Pa ne nalašč! Ponovat zbiramo pač tekste, malo bolj resne tekste, ta je mogoče še najbolj za nasmejece, ampak drugače pa težko najdemo publiko za pač našo... Ja, za naš okus, ampak... Pomembno je, da mi uživamo. Zgleda, da zanimira publiko in jim je to zabavno, čeprav gre za antidramo, Evgenija Juneska. In tle se mi zdi ta neke vrste fenomen. Antidrama pa vendarle učinkuje na različnih področjih najbolj. To je pesmica, ki se imenuje Ogen in jo bom povedala na čas pobednika. Ogen. Svetlikajo se štori po gozdovih in amen se je vnel. Grad gori, gost gori, možje gore, voda gori, nebo gori, pepel gori, dim gori, nebo gori, ogen gori, vse gori, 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 gori. Odmetavaš mizansceno, scenografijo, ničesar ne sme biti, ker je to antidrama. Junesko je med drugim celo imel sovražno stališče do gledališča. Potem se znajdeš v neki zanki, ki rečeš, jezik je pa stvar, na katero se lahko naslonem. In potem naj ta jezik bo izpiljen in naj bo lep slovenski jezik. In praviloma se držimo knjižne slovenščine, razen, ki gre za izstop iz vloge. V prvem delu gremo na pogovorni jezik, pa v tem finalu samem spet vzdržujemo knjižno slovenščino. Kako je to zanimivo? Mogoče pa je to ista punčka, draga gospa. Kako je to čudno in kako je to čisto mogoče. To se pravi in mislim, da ni nobenega dvoma več. Mi dva sva se že videla in vi ste moja lastna žena. Mi se z denarjem ukvarjamo kaj dosti, tako da mi se imamo fajn in pač ustvarjamo po svojih pogledih, možnostih, po izobrazbi, po intelektu, karkoli. Ne zato, ker bi se imeli fajn, ampak zato, da dobimo občutek, da nekaj smo na tej zemlji. Bojte! Pač zrevoltiral, zato rečemo temi režiserska poteza, ali kakorkoli režijska poteza, prevod Joža Javorška, ker je pisal pojte sem, pojte tja. Recimo Štajerci bi tako rekli pojte tja, pojte sem. Skratka, pojdite tja, pojdite sem in smo jaz rekel pojte, je pa prepevanje. In smo v bistvu zato nekako zaključili in zanimirali publiko, ja, pojte sem, pojte tja, ker je itak. Drama absurda. Vsej Junesko je predstavnik absurda. Tako da se malo, na koncu se res malo skrižajo stvari in ja, povabilo pač, da k sodelovanju, k takim odštekancem, kot so Junesko ti in podobni ljudi. Zame je vse to španska vas, zato me ne morate razumeti. Še mi daš hršto svojega moža? Ti dam jaz zopate svoje tašče. Za svojo služkinjo iščem enovitega duhovnika, da bi jo z njim poročil. Kruh je drevo, medje, ko je kruh tudi drevo in iz hrasta zraste slekar na jutro obzori hrast. Na koncu v bistvu, kukar izstopamo iz vloge ven, na ta način. Ja,
Като drugač govorimo, gremo ven iz svojih likov, ker je pač tako vse skup nepovezane. Na to varianto nas smo šli. Čakam, da se bo rimski vodovod potrudil do mojega mlina! Lahko dokažemo, da je družbeni napredek boljši, če je pa cukra. Dol z bikso! Z črnim biksom ne moremo čistiti na očino. To je res, a s denarjem lahko kupiš vse, kar hočeš. Rajši ubijem zajca, kot bi jedel jajca. Nas zanima neka kvaliteta v smislu kreativnosti, oziroma v smislu ustvarjanja ali pa v smislu umetnosti. Se pravi, od vsake folklore se distanciramo se od amerikanizacije, pač imamo neke svoje ugledene stvari in tam noter se zgleda dobro počutimo in zakaj pa tega ne dela. Zmeri pa še flec, za še boljši. Ja. Tako da.